Pozdravljeni moji followeri, prijatelji in znanci, pa hvala za čestitke za RD. No, danes sem naložil kar z enih zanimivih 8 videov, kateri govorijo o starodavnih mitoloških simbolih Egipta, pa vse do vikingov, pa ostalih simbolov, recimo njihov pomen, pa njihove moči, kar se tiče tudi tatovaž, katere bi pri nas šele te moči, zaščite, kakorkoli. Tako da, ful zanimivo. 8 jih je ta zadnji 19. juli, sem jih pravkar oddal. Naprimer, kot je oko Egipta, tale. Potem imamo križ Egipta tukaj. In potem imamo recimo, kot je kompas, ki so imeli vikingi, ki jih je ščitilo pred neurji na oceanih tukaj. In tako naprej. Tako da, dajte si to pogledati, ne bo vam žal še posebej tisti, ki imate radi tatovaže, da vete, kaj dajete gor in njihov pomen, ali tudi, če verjamete ekstra moči, ne vem, lahko bo se vas bo ščitilo pred nečim, pri kakšnih negativnih energijah. Pa dajmo si to pogledati, aj bo.